Lepo pozdravljeni, sem Vanesa Čani, vabim vas k skupnem razmišljanju o dimenzijah življenja, o naših odnosih, kjer vsi črpamo iz svojih izkušenj, svojih želj, hrepenenj, bolečin. Predvsem pa želim, da skupaj kopljemo tudi iz knjige življenja, Svetega pisma, kjer se nam odpirajo številni vrelci, iz katerih lahko črpamo, ne samo za moč vsakdanjega življenja, ampak tudi za ozdravitve kakšnih bolečin, spon, bremen, ki jih lahko nosimo v življenju. Torej, poglejmo eno zelo močno temo, ki je, verjamem, aplikativna, uporabna za vsakega v vsakodnevnem življenju, in to je odpuščanje. Tvoje razmišljanje začnemo tako, od sebe. Smo že kdaj naredili kakšno napako? Dlje ko živimo, več jih imamo v zalogi. A smo že kdaj naredili kakšno veliko napako, za katero nam je bilo res žal? In mislim, da imamo pod pasom tudi vsi že kakšno napako te kategorije. A nas je pekla vest? Nas je to obtežilo? Smo si želeli odpuščanje? Včasih je pomembno odpuščanje druge osebe, zelo pogosto je potrebno odpuščanje samih sebe. So nam kdaj drugi naredili krivico? Vsi, ko hodimo skozi življenje, smo tudi to že doživeli. Nas je bolelo, zelo bolelo. Smo se čutili oškodovane? Smo želeli povračilo ali še želimo? To so v bistvu ta življenjska vprašanja, ki je zelo pomembno torej jim prisluhniti in jim iskreno odgovoriti. Torej, kaj pomeni odpuščanje? Različnim ljudem odpuščanje pomeni različne stvari in tudi v strokovni literaturi z različnih strok najdemo različne definicije, ampak na splošno bi lahko morda tako ubesedili, da gre za namerno, torej zavestno, se pravi, gre za odločitev, da opustimo zamero in jezo in posledično tudi bolečino. Ta bolečina seveda ni avtomatična, to potem prihaja do zdravljenja, ampak v bistvu odločitev pa mora biti zavestna. Odpustiti pomeni, da se nekdo odreče vsem zahtevam po povračilu in zameri ali občutkom maščevalnosti. Webster slovar definira takole: prenehati čutiti zamero do žalitelja, kar je včasih težko nekako opredeliti, ker tu so zraven čustva, Pri odpustitvi gre pa predvsem za odločitev in čustva potem se nekako uravnajo včasih kar s precejšnjo posledico, s posebnim nekim časovnim zamikom. Kar pa je oboje vezano na drugo in tretjo definicijo, je pa opustiti zahtevo po povračilu in odobriti oprostitev plačila. Če pogledamo psihologijo, povezano potem z biologijo odpuščanja, se pravi z našimi potem fiziološkimi posledicami, to ne pomeni, če se odločimo odpustiti, da zagovarjamo zlo ali dejanje določene osebe. Pomeni pa, da se razvežemo ujetništva s to osebo, s tem dejanjem. To pomeni, da se lahko tudi sebi odpustim določeno dejanje in se razvežem s tem dejanjem ali seveda spominom. Včasih je človek lahko v ujetništvu ali zvezan z določeno osebo, tudi ko več ni med nami, je lahko to pokojna oseba, je to vezano na spomin, na neko bolečino. Torej, odpustiti pomeni razvezati ujetništvo. Beseda odpustiti izhaja v slovenščini iz te besedne zveze pustiti, oditi.
da ta bolečina, da ta krivica, da te besede, da ta dejanja odidejo iz našega življenja. Torej, odklenemo ta dogodek, te besede, to dejanje, to osebo, tudi sebe samo, ne, iz te ujetništva, tega obžalovanja, te krivde, tega spomina pustimo oditi. Podobno kot oprostiti pomeni osvoboditi, odrešiti. Pri odpuščanju gre dejansko za vračanje življenja. Kjer je zamira, kjer je krivda, tam življenja ni. Ko pustimo to na prostost, se življenje vrača. A to ne velja le za osebo, ki prejme odpuščanje, temveč za osebo, ki odpuščanje podeli. Se pravi, zamira ubija. To je izredno pomembno. Vemo, da teoretično to vemo vsi. V praktičnem življenju je pomembno to udejanjati. Vemo, v poslovnem življenju in tudi zasebnem življenju imamo vsi tolikokrat na dan možnosti zamiriti, zakleniti nek dogodek, neko osebo z bolečino vase in hkrati se podvržemo postopnemu ubijanju. Lahko pa to nenehno torej puščamo, pustiti oditi, ne. Kljub velikanskemu trpljenju, s katero se je morda kakšna oseba soočila, je možno to bolečino pustiti in odpustiti. Tu imamo veliko primerov, tudi v raznih pričevanjih, v knjigah. Se pravi, ne samo, da je odpuščanje dobro za dušo, ampak pozitivno vpliva tudi na našo duševno in celo fizično zdravje, počutje. Tu je tudi veliko takih psiholoških, tudi medicinskih in drugačnih študij, ki zelo jasno v bistvu nakazuje, da te verige, ki jih imamo v svoji notranjosti, v spominu, v mislih, v čustvih, v besedah, pomenijo te verige, ki ubijajo tudi naše telo. In je tu pomembno torej stvari razvezati in odpustiti. Super je, če to delamo sproti kot način našega življenja. Seveda, ko se zgodi neka krivica ali jo kot tako doživimo, je bolečina neizogibna. In tu je pomembno, meni to izredno pomaga. Eno je, ko človek doživi neko bolečino. Se pravi, nekdo je izrekel besede krivice, obsodbe, neko dejanje, ki je bilo nevredno nekega spoštovanja, in to čutim kot bolečino. Pomembno pa je, da ta notranja zavera, to, kako se odzovem na to bolečino, pa ni obvezna. Se pravi, kako se odzovem, to pa je kategorija trpljenja. Bolečino doživim, ampak ta bolečina se ozdravi z odpuščanjem in z mojo hojo v odpuščanju, z vztrajanjem v odpuščanju, medtem ko ta bolečina se razvije v trpljenju, ko to zamiro ponotranjim. In tu je tako pomembno, da se o tem pogovarjamo, da v bistvu imam te notranje dialoge, kaj je tisto, kar mi prinaša trpljenje. Pogledam, ali imam kakšne zapore, kakšne verige v sebi, in to z odločitvami potem razvezujem. Zdaj pa psihologija odpuščanja. Vidimo tu absciso, ordinato, se pravi, imamo čas in potem tudi nivo odpuščanja. Tu pogosto slišimo: čas zdravi vse rane. V strokovni literaturi tega ne najdemo na takšen način, ampak prav nasprotno, z časom se lahko zamire in trpljenja samo še poglabljajo in mi prinašajo večja trpljenja. Se pravi, če zavestno ne odpustim, potem s časom postajam vse večja zapornica tega trpljenja, ki je v meni.
Imamo torej več vrst odpuščanja, eno je to kognitivno, miselno, se pravi, v mislih se odločim prerezati te spomine, to moje stališče, potem je čustveno odpuščanje, se pravi, več ne gojim te zamere s svojimi jezami, izražanji, ne ponavljam ene in iste spomine, nenehno se ne vračam in ne podoživljam stvari. Potem je pa najbolj globoka raven tega odpuščanja je pa duhovno odpuščanje, ki pa je seveda zajema tudi kognitivno in emocionalno, ko gre iz moje notranjosti, se pravi iz koreninskega sistema, prihaja do ozdravitve. Tu je en zelo znan dialog v Svetem pismu, ko je Peter, eden izmed učencev gospoda Jezusa, je bil v dialogu z njim in ga je vprašal, kolikokrat, Gospod, naj odpustim svojemu bratu. V tem primeru je brat nek naš bližnji, nek, ki ga imam bližnji odnos z njim. Vemo, da bližnji se lahko najbolj ranimo, a ne, se pravi v družini, v krogu sodelavcev, v prijateljskih krogih, nekdo, ki ima dostop, ne, do mene, ki ga cenim, oziroma mi mnenje, odnos nekoga veliko pomeni. Torej, če nekdo naredi krivico, ne, se pravi, greši zoper mene. In pravzaprav, če si predstavljate, ne, 7-krat na dan, ne, to je že kar ena velika mera, si predstavljamo zdaj moža, ženo, otroke, sodelavka, sodelavcev, sosed, soseda, prijatelj, prijatelja 7-krat, ne, da ti odpusti. Včasih je enkrat že izziv ali pa 2-krat, ja, se ponavlja, zakaj, koliko časa še, a ne? In nas zanima, kakšen je odgovor. In tu reče, Jezus mu je dejal, ne pravim ti do 7-krat, ampak do 70-krat 7. Se pravi, številka je od 7 narasla na 490-krat. Si predstavljamo, kakšna frekvenca teh krivd je, ne? Kdo to preživi, ne? In hkrati da en primer. Zdaj, ko si rečemo, to je pa res visok standard, kdo ga zmore, kakšen je tisti junak, ki zmore toliko odpuščati. Zato da tu Gospod Jezus, Bog, ki je hkrati človek, da eno primerjavo, ki človeku nam da eno perspektivo na krivdo, na dolg in na odpuščanje na popolnoma drug način. Dajmo prebrati to njegovo ilustracijo. Zato je nebeško kraljestvo. Nebeško kraljestvo je kraljestvo duha, ki v drugem delu Svetega pisma razloži, da nebeško kraljestvo je sfera resničnosti duha v svetem duhu, v duhu avtentičnega, kreacionističnega življenja, kjer je vse prav, pravično, kjer je vse v miru, kjer je vse v radosti. Se pravi, tam je avtentična, popolna vladavina avtentičnega življenja. Takšno, ki je življenje Boga samega. Se pravi, ta dimenzija kraljestva je podobna kralju, ki je hotel napraviti račun s svojimi služabniki. Se pravi, kralj živi na tej dimenziji življenja, služabniki so pa te, ki so od spodaj, a ne? In hočejo od spodaj služiti tej dimenziji od zgoraj. On je hotel napraviti račun, ne? Ste vsi na isti moji ravni, ste vsi vedno pravični, je vse vedno v miru, je vse v radosti na ravni najvišje zavesti življenja. In ko je začel računati, so mu privedli nekoga, ki mu je bil dolžan 10.000 talentov. Se pravi, to je en tak znesek, ki ga človek nikoli v svojem življenju ne more poravnati. Ker ni imel s čim povrniti, je njegov gospodar ukazal prodati njega, njegovo ženo, otroke, vse, kar je imel, ter povrniti dolg.
Se pravi, tu seveda ne gre za materialno kategorijo, ne. Vemo, da je nekaj ljudi na svetu, ki so milijarderji, ne. Bi rekli, pa oni lahko plačajo vse. Ne, tu gre za dimenzijo življenja, popolnega življenja. Kdo od nas lahko živi popolno življenje, da se ne pregreši ne v misli, ne v besedah, ne v nameni, ne v dejanju, v nameri življenja. Ni, se pravi, takega ni. In v bistvu ta najvišji vladar, ki je pa navajen tega popolnega standarda življenja, vidi, da človek, ta služabnik, na to kategorijo nikoli ne more priti. Zdaj pa služabnik je tedaj padel preden in ga prosil: "Potrpi z menoj in vse ti povrnem." Ko pa je služabnik šel ven, se pravi, on je do najvišjega Boga, ki je avtor življenja, ki je lastnik vsega, bil ogromen dolžnik. Tak dolžnik, da dolga ni mogel povrniti. In on, najvišji Bog, kralj, mu odpusti. Zdaj pa iz dimenzije vertikale gremo v horizontalo, se pravi, zdaj pa služabniki med sabo, zdaj pa mi ljudje med sabo. Ko pa je služabnik šel ven, je srečal enega od svojih služabnikov, ki mu je bil dolžan 100 denarjev, se pravi, nič v primerjavi z njegovim dolgom. On ga je pa zgrabil, ga je davil in mu rekel: "Vrni, kar si dolžan." Se pravi, vidimo agresijo, vidimo to, da je hotel povrnitev tega malega dolga. Ta je padel preden in ga prosil, se pravi, isto dejanje, ki ga je on naredil do najvišjega: "Potrpi z menoj in ti povrnem." Se pravi, iste besede prošnje milosti. On pa ni hotel, ampak je šel, ga vrgel v ječo, dokler mu ne bi povrnil dolga. To je ilustracija, kaj se zgodi z vsakim izmed nas. Vsak izmed nas je neskončen dolžnik, če mi pomislimo, vse nedobre besede, misli, dejanja, tiste, ki niso vse v pravičnosti, v namenih, te, ki se zavedamo ali se ne zavedamo, do najvišjega kralja dobrote, življenja, luči, koliko je teme v naših odnosih in tako drugače, nespoznanja, nevedenja, sebičnosti, ne? In on nam je pripravljen to odpustiti. Mi med sabo pa v primerjavi z dolgom, ki ga imamo do stvarnika življenja, si dolgujemo neke male drobiže. Tu pa vidimo, da je tendenca do sočloveka, da davi, hoče povrnitev in hoče imeti ječo. In s tem, ko hočem imeti ječo za sočloveka, sem sama v ječi. In v bistvu skozi to perspektivo pa na odpuščanje gledamo drugače. Ko so njegovi soslužabniki videli, kaj se je zgodilo, so se zelo razžalostili in šli svojemu gospodarju podrobno povedati, kaj se je zgodilo. Tedaj ga je gospodar poklical k sebi in mu rekel: "Udobni služabnik, ves dolg sem ti odpustil, ne ker si mi plačal, pa sva povrnjena, ampak ker si me prosil, to pa pomeni nezasluženo, po milosti. Ali nisi bil tudi ti dolžan usmiliti se, podeliti milost in odpuščanje svojega soslužabnika, tak je na isti ravni kot ti, kakor sem se jaz usmilil tebe." In njegov gospodar se je razjezil in ga izročil mučiteljem, dokler mu ne bi povrnil vsega dolga. Se pravi, kaj nam to pomeni? Soslužabnik, ki ne odpušča, je mučen. Človek z neodpuščanjem ima to mučenje v sebi. S tem, ko je naredil zapor za drugo osebo, je mučen sam. Tako bo tudi moj nebeški Oče storil z vami, če vsak iz srca ne odpusti svojemu bratu. Se pravi, ne samo navzven, eno se kažem, drugo mislim, ampak iz srca. To zares tudi navznotraj mislim. To je v Evangeliju po Mateju, 18. poglavje.
In zato pravi, bodite drug do drugega dobrosrčni in usmiljeni in drug drugemu odpuščajte. To je nekaj, ker vemo, da se nam lahko dnevno delajo krivice oziroma včasih nekdo niti ne misli narediti krivico, pa jaz kot tako razumem, ker imam drugo perspektivo, morda sem za kakšne stvari bolj občutljiva, gledam z nekim drugim razumevanjem. Kakor je tudi Bog milostno odpustil vam v Kristusu. In zdaj poglejmo, ko imamo to dimenzijo, da obstaja večen, pravičen Bog, ki vse vidi in vse ve in je v popolnosti. Kako pa mi smo v fazah razvoja, kako določene stvari vede, nevede delamo narobe. In kakor je Bog v Gospodu Jezusu Kristusu, ki je za nas prevzel naše dolgove in našo krivdo in nam jo je svojo krvjo, svojo žrtvijo na križu pred 2000 leti, nedolžen za mojo krivdo poplačal. In ko človek doživi takšno oprostitev, da ni več krivde za vse, kar sem naredila, vse, kar bi lahko, pa nisem naredila dobrega, vse potem lahko človek sprejme sam to odpuščanje, da ne živim več s krivdo, ki jo bodisi drugi ali sama devam na svoje življenje, potem krivde ne devam tudi na življenje drugega. Tu se rojeva dobrosrčnost in usmiljenje. Ko soslužabnik vidi in doživi to usmiljenje najvišjega Boga, potem se mu odprejo ti zakladi usmiljenja tudi do sočloveka. In se spomnimo eno zgodbo, zelo markantna zgodba iz Stare zaveze, iz Geneze, prvo poglavje, prva Mojzesova knjiga, kjer je zelo toplo priporočam, sama večkrat berem to zgodbo, ker se mi odpira na toliko dimenzij. Se pravi, bilo je, zelo na hitro povzamem, bila ena družina, veste, patriarhalno življenje pred tisočletji, kjer je imel en mož z imenom Jakob, se pravi ta, ki je potem dobil ime Izrael in je začetnik potem tudi izraelskega naroda, je imel 12 sinov z več ženami. In nekako njegov ljubljenček v tistem obdobju bil Jožef in ga je seveda favoriziral na takšen način, da so ostali bratje bili ljubosumni. Več stvari se je dogajalo, zelo, zelo poučnih v teh odnosih, ampak kaj želim v tem kontekstu poudariti je to, da so bratje iz ljubosumja in iz jeze nad tem, da so bili zapostavljeni, da so bili postavljeni kot manj vredni v odnosu do Jožefa, so ga dali, najprej so ga mislili ubiti, potem so ga pa prodali za sužnja v Egipt. In leta minevajo, več kot desetletje je minilo, oni so mislili, fantje, se veste, kako so takrat bili sužnji, že najbrž zdavnaj pokojni, so ga že tako delali z njim, da je pač umrl in so ga imeli za mrtvega. No, in v tem času, na tem delu, kjer so pa oni živeli, zavlada velika lakota in gredo v Egipt kupovati živeža. To je v bistvu tisti, ki poznate tudi malo literarno zgodovino, takrat so te prispodobe 7 debelih krav, 7 debelih snopov, to so v bistvu vse te faraonove sanje iz te celotne zgodbe. In kaj se zgodi? Ti bratje, ki so ga prodali, ti bratje, ki so gledali stisko njegove duše, ko so ga prodajali tujcem za sužnja, ki so bili trdosrčni do njega, prihajajo k Jožefu, ki je bil drugi takrat v Egiptu, seveda ga niso prepoznali in seveda z različnimi dialogi, zgodba je tle zelo zanimiva, se jim vendarle Jožef razodene, kdo on je, in se bratje zgrozijo nad dejstvom, kakšno silno krivico so mu naredili in kaj bo on naredil nazaj. Se pravi, kako maščevanje sedaj, ko ni več na njihovi ravni,
ampak je kakor gospodar nad najmočnejšo civilizacijo, oni so pa v tem podrejenem položaju kakor služabniki. In tu vidimo moč odpuščanja, ko jim Jožef reče: ne bojte se, sem jaz namesto Boga. Hoteli ste mi sicer storiti hudo, ker so ga prodali, a ne? Bog pa je to obrnil v dobro. In to je nekaj, kar v dialogu z najvišjim Bogom lahko vsak dan doživljamo. To, kar se nam dogaja v teh odnosih kot hudo, to izročimo najvišjemu Bogu s tem, ko izrazimo z besedami, z našim namenom, in on nas to sliši. In on, se oproščam, vzame to hudo in nam obrne v dobro, da naredi to, kar je očitno danes, da ohrani pri življenju številno ljudstvo. In to je ta dnevna zamenjava, tako kot dnevno hodimo pod tuš, menjamo našo umazanijo za čisto vodo, pijemo čisto vodo in seveda izločamo vodo, v kateri se je vse sorte nabralo. Tako je v bistvu tudi dnevna notranja higiena še kako potrebna. In seveda določena higiena je možna tudi v medosebnih odnosih, ampak najvišja stopnja te higiene duha je, ko dobimo sami odpuščanje od zgoraj. In iz tega odpuščanja od zgoraj, ki je večno, ki je čisto, ki je popolno, ki je zdravilno, potem lahko odpuščamo sebi in v medsebojnih odnosih. Ne bojte se torej, poskrbel bom za vas. Torej, ne samo, da jim ne bo vračal hudo za hudo, ampak hkrati zmore za to hudo, ki so mu ga oni naredili, on vrniti dobro. Poskrbel bom ne samo za vas, ampak tudi za vaše otroke, pomeni ne samo za sedanjost, ampak tudi za prihodnost, ker je v bistvu ta trajnostni razvoj. Tako jih je tolažil in govoril na srce. Iz Genezisa 50. poglavje. In zaključimo z besedami, mislimi, vse, kar je resnično, kar je vzvišeno, ker se človek dvigne nad bolečino, nad krivdo, nad vsem tem, kar kliče po odpuščanju, kar je pravično, kar je čisto, kar je ljubeznivo, kar je častno, kar je količko je krepostno in hvalevredno, vse to imamo v mislih. In to so vse kategorije srca človeka, ki odpušča. Hvala lepa za danes.